Drage mamice tega sveta, danes je materinski dan, to je naš dan in prepustimo se vsej pozornosti, s katero nas obdarjajo naši najdražji. Biti mamica je super lepo in jaz sem neskončno hvaležna, da sem lahko mamica dvema čudovitima otrokoma. Hkrati pa je lahko zelo naporno, a ne? Zato ker smo mamice, partnerke, sestre, prijateljice, hčerke in še dobro v službi hočemo biti in to nas pogosto izčrpa in lahko pregorimo. Zato je zelo pomembno, da si vzamemo tudi čas zase, da nafilamo svoje baterije, da pomigamo, da jemo zdravo hrano, da se sprostimo, ker samo tako bomo lahko odlične mamice. In drage moje, mi smo zelo pomembne v otrokovih prvih letih življenja, zato da se lahko normalno telesno, čustveno, duševno razvijajo. Zato moramo biti v ravnovesju. Imejte čarobno lep materinski dan, uživajte s svojimi najdražjimi, predvsem pa ne pozabite poskrbeti tudi zase. Čau, čau! Mua.